Gospe in gospodje, v dvorano prihaja predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc-Musar. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, predstavniki medijev in vsi, ki dogodek spremljate v neposrednem prenosu na spletu, pozdravljeni v predsedniški palači. 27. decembra 2022 je bil v uradnem listu Republike Slovenije objavljen ukaz predsednice Republike Slovenije o razglasitvi zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o radioteleviziji Slovenija s kratico ZRTVS-1B. Novelo zakona je sprejel Državni zbor Republike Slovenije na seji 21. julija 2022. Novela zakona je začela veljati naslednji dan po objavi v uradnem listu, torej 28. decembra 2022. V skladu s tretjim odstavkom 23. člena novele zakona o radioteleviziji Slovenija mora predsednica Republike Slovenije v 8 dneh po uveljavitvi zakona opraviti žreb, s katerim se določi, katere člane sveta RTV Slovenija bodo upravičeni za imenovanje oziroma izvolitev imenovali oziroma izvolili za 2 oziroma 4 leta. Predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc-Musar, bo žreb opravila danes. Predsednica Republike se je odločila, da bo žreb opravila javno v navzočnosti medijev in v neposrednem prenosu na uradni spletni strani www.predsednica-slo.si. Pred pričetkom žreba dovolite, da vam pojasnimo podrobnosti. V posodi je 17 kroglic, označenih številkami od 1 do 17. Vsaka številka pomeni enega od upravičencev za imenovanje oziroma izvolitev članov v svet RTV Slovenija. Seznam upravičencev z dodeljenimi številkami, kakor so navedeni v 5. členu novele zakona, je izpisan na zaslonu. Žrebanje bo potekalo tako, da bo predsednica republike iz posode eno za drugo izvlekla 17 kroglic. Prvih 9 izvlečenih kroglic predstavlja upravičence za imenovanje oziroma izvolitev članov sveta RTV Slovenija, ki bodo svojega člana imenovali oziroma izvolili za dobo 2 let. Naslednjih 8 izvlečenih kroglic predstavlja upravičence, ki bodo svojega člana imenovali oziroma izvolili za dobo 4 let. Predsednico Republike Slovenije, doktorico Natašo Pirc-Musar, vljudno vabim k žrebu. Predsednica Republike bo najprej izžrebala 9 kroglic, ki pomenijo 2-letni mandat. Številka 3. Zaposleni RTV Slovenija, ki izberejo izmed sebe na neposrednih volitvah enega člana za razvedrilno športne dejavnosti. Številka 8. Enega člana imenuje Madžarska narodna skupnost na podlagi javnega poziva. Številka 7. Enega člana imenuje Italijanska narodna skupnost na podlagi javnega poziva. Številka 11. Enega člana imenuje Nacionalni svet za kulturo na podlagi javnega poziva kulturnim in umetniškim organizacijam. Številka 2. Zaposleni RTV Slovenija, ki izberejo izmed sebe na neposrednih volitvah enega člana za kulturno-umetniške dejavnosti. Številka 10. Enega člana imenuje Slovenska akademija znanosti in umetnosti na podlagi javnega poziva univerzam in raziskovalnim inštitutom. Številka 15. Enega člana imenuje Svet za trajnostni razvoj in varstvo okolja na podlagi javnega poziva organizacijam, ki so dejavne na področju varstva okolja, narave in podnebja. Številka 16. Enega člana imenuje Krovna organizacija invalidskih organizacij po zakonu, ki ureja invalidske organizacije, Nacionalni svet invalidskih organizacij. In številka 12. Enega člana imenuje Nacionalni svet za kulturo na podlagi javnega poziva organizacijam z področja audio-vizualnega sektorja.
Hvala, upravičenci za imenovanje oziroma izvolitev članov sveta RTV Slovenija, ki bodo svojega člana imenovali oziroma izvolili za dobo 2 let, so izžrebani. Kroglice, ki so ostale v posodi, predstavljajo upravičence, ki bodo svojega člana imenovali oziroma izvolili za dobo 4 let. Predsednico Republike Slovenije uljudno vabim, da iz posode vzame preostale kroglice. Številka 1. Zaposleni RTV Slovenija, ki izberejo izmed sebe na neposrednih volitvah enega člana za področje informativne dejavnosti. Številka 6. Enega člana imenuje svet delavcev javnega zavoda RTV Slovenija. Številka 14. Enega člana imenuje informacijski pooblaščenec na podlagi javnega poziva organizacijam, ki so dejavne na področju medijev, razvoja informacijske družbe in zagotavljanja transparentnosti. Številka 9. Enega člana imenuje predsednica Republike Slovenije na podlagi javnega poziva registriranim verskim skupnostim. Številka 4. Zaposleni RTV Slovenija, ki izberejo izmed sebe na neposrednih volitvah enega člana za tehniko, kamor sodijo tudi oddajniki in zveze. Številka 17. Enega člana imenuje varuh človekovih pravic Republike Slovenije na podlagi javnega poziva nevladnim organizacijam z področja varstva človekovih pravic in svoboščin. Številka 5. Zaposleni RTV Slovenija, ki izberejo izmed sebe na neposrednih volitvah enega člana za digitalni razvoj. In srečna številka 13 za konec. Enega člana imenuje Olimpijski komite Slovenije na podlagi javnega poziva nacionalnim in občinskim športnim zvezam ter drugim športnim organizacijam. Hvala. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, žreb je s tem zaključen. Hvala, ker ste bili z nami. Želimo vam prijeten dan.